Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Report, ki bo znova kar zanimivo in pestro obarvana z napovedmi raznih dogodkov. Spoznali pa bomo v začetku oddaje Jakoga Le Fehtarja. Tokrat se bomo posvetili tej glasbeni skupini. No in z nami je že njihov član zasedbe Matic Plevel. Lepo pozdravljeni. En lep pozdrav vsem gledalkam, gledalcem in pa seveda vam v studiju. Fehtarje, ne? Ja. Za vam je zdaj kar nekaj, kako bi rekla, gostovanj na Štajerskem, ne? Tudi koncert, pravzaprav me pa zanima, glede na to, da nekako izhajate iz vašega načina špilanja, ne? Če lahko temu tako rečem po domače, znani ste po tem svojem podeželskem rock'n'rollu, ne? Pravzaprav, kako ste prišli do tega? V bistvu Fehtarji so nastali zelo spontano. To ni bilo zdaj načrtno, samo mi usedali pa mu rekli, mimo skupino naredili. Blaž harmonikaš pa jaz, mi da sva igrala že praktično od 15. Leta naprej, ampak to tako dvakrat na let, ker smo bili prijatelji in smo se dobili v kakšni lokalni gostilni in zaigrali. Potem je pa prišla ta korona, ki je svet postavila tako ali tako na glavo in takrat smo mi glasbeniki imeli več časa, pogrešali smo glasbo, smo se začeli dobivati pa samo to v studiju, spontano začeli snemati in v tistem obdobju smo posneli 15 pesmi. In potem so vse te stvari, katere pesmi posneti, kako video spote narediti, kako bomo na odru oblečeni in vse ostalo je nastajalo spontano, zaporedoma, potem, ko smo videli, da nas pač publika lepo in fajn sprejema. In tudi poimenovanje naše zvrsti podeželski rock'n'roll se je v bistvu zgodil potem spontano, ker je v naši muziki sta dve stvari značilne, da pa še vedno ostajamo zvesti polki pa valčku s harmoniko, na drugi strani smo pa začeli dodajati električno kitaro, bobne, pihala in smo pač prišli do malenkostno drugačnega zvena naše glasbe, kot je pa tradicionalna narodno zabavna glasba. Prihajate iz Gorenjske, z gorenjskega konca, znani ste nekako Gorenjci, da ste delovni, trdoživi, prijazni, no mnogokrat pa vam tudi nadanejo, ne, da ste škrti, ampak to, kolikor vem, ne drži se iz mojih izkušenj. No. Kako bi se opisali in kako bi se opisali kot Fehtarji? Tudi mi smo mislili, da smo škrti, dokler nismo Savinčano spoznali. Ne, hecam se. Ja, tako ste lepo povedala, jaz mislim, da je zgodovina in pokrajina sama po sebi zelo izoblikovala slovenske, ne bom rekel narode, ker niso to narode, ampak v bistvu pokrajine in prebivalce, ki tam živijo. In za Gorenjce je bilo vedno značilen, da so mogli trdo delati, ampak da so imeli bogato zemljo in da so pač na koncu tudi lahko se neki prišparali, prihranili in tudi čez zimo s tem lahko preživeli, med tem, ko pač pri nas pravijo vedno, oziroma kakor poznam, Štajerci so bolj veselaki, se bolj veselijo, pa so se stvari podelili, pa so hitreje tudi šle. Tako da v bistvu, če z tega ven izhajamo, smo Fehtarji res zelo hvaležni in se zavedamo, od kje prihajamo in tudi ideje za našo muziko črpamo iz naše okolice, z podeželja, z gora, z preprostih likov, ljudi, ki jih srečujemo na vasi, v gostilni in tako naprej. Tako da v bistvu zdaj lepo udarjamo po tej zadnji pesmi, ki smo jo izdali, da nam je Gorenjska dala v bistvu ljubezen do domače glasbe, ker avsniki izhajajo iz Gorenjske, potem do harmonike, do slovenske besede, spoh tega gorenjskega naglasa, višnja, ne? In pa še seveda do Gorane. Kaj pa Fehtarji ime? Kako ste prišli do tega? Jaz vam lahko povem, kako smo se imenovali prej, samo pa da nas ne za to cenzurirali. Pač tako, kot sem rekel, mi smo v bistvu bili prej prijatelji, ki smo se družili dvakrat na let in igrali in smo imeli priložnostni ime, ki je bil, oziroma smo si nadeli ime Trio Mokre sanje. In potem smo rekli, s tem imenom mi ne bomo prišli na televizijo in še kaj drugem ne, ker bojo rekli, to je že ime zelo skeptično, kritično. In v bistvu takrat, ko smo postavljali pesem Najboljši sem, ki je bila pač naša prva pesem, naš prvi video spot, smo zraven prišli do tega, da moramo najdeti neko bolj primerno ime. In v glavnem poslušali smo pa tudi veliko Slapove, ko smo bili mladi. In tudi od Slapov je v bistvu bila ta pesem Najboljši sem, oni so original posneli. In oni so pa posneli tudi pesem Fehtarji in v bistvu tlele noter je prišlo do te povezave, da smo mi postali Fehtarji, pa tudi
na en način zaradi te naše energije in tako naprej, ker pač smo mnenje, da moraš biti energičen, da si moraš včasih kaj upati in da če se boš nekje skrival, te pač ljudje ne bojo opazili. Zdaj, na zadnje, na Štajerskem ste imeli nastop v Mariboru, predtem predvsej tudi pač na ptujskem koncu, ne, za okolico. Torej, kakšni smo Štajerci kot publika? Maribor je bil zdaj za naš, v bistvu enkrat smo igrali prej na Štuku, zdaj smo imeli pa prvič otroški koncert, pa potem še večeren koncert. Ptuj je pa za mene osebno tako ali tako v Sloveniji prestolnica zabave, prestolnica glasbe. In na Ptuju smo tokrat igrali, da smo mogli zdaj že malo stvar umakniti, tako da v bistvu v letošnjem letu na Ptuju niti nismo bili in načrtujemo, da bomo drugi let aprila naslednjič tam igrali. Drugače pa pač za Štajerce velja, da so tako ali tako strastni poslušalci, da se znajo zabavati, znajo tudi kaj popiti, znajo sodelovati s publiko. Tako da v bistvu mi se imamo tukaj na Štajerskem zelo lepo radi, pridemo na Ptujno, oziroma v ta okoliš nasploh. Verjetno je pa najboljše iz koncerta takrat, ne, ko publika zares sodeluje zraven. Verjamem, glede na to, kako energični ste, ne, da jih znate vedno dodobra razneti. Mislim, publike se tudi razlikuje, ne? Tudi pridejo nastopi, ko v bistvu delaš dve ure konor, pa jih animiraš, pa dobro špilaš, pa vse, pa ne dobiš nazaj tistega feedbacka, ki ga včasih pričakuješ. Nekaj pa sam na odr stopaš, pa sprožaš prvo pesem, drugo, pa publika kar sama ponese koncert naprej. Ne? Ena najlepših stvari, ki se nam zdaj v zadnjem času dogaja na nastopih, je to, da naša pesem Dišali so tvoje lasje. Nastavimo samo uvod, prve dve besede in praktično publika odpoja res od začetka do konca, skoraj da brez naše spremljave. Tako da, ko prideš kot glasbenik do te stopne, to so pač res privilegije, v katerih lahko sanaš. Vaš novi album Gorenjska ljubljena, torej nastal je tudi videospot. V bistvu pa je videospot nekako v dveh delih. Ne? Posneli ste en del posneli v Ameriki, v Dallasu, drugi del pa v Sloveniji. V Sloveniji, ne? Ja, Gorenjskem. Ja, tako, kjer pa je bilo precej bolj mrzlo. Ne? Ja, v bistvu naslov albuma je Zangadej in Gorenjska ljubljena je nekak tretji singel, pri tem, da upoštevamo, da pač ljudje že poznajo Šacijo odprej. Ne? Tako da ta pesem je v bistvu v času kreiranja albuma smo rekli, oziroma smo se zaželeli, da bi naredili eno balado. Ker mi smo otroci čukov pop dizajna agropopa in sploh pop dizajni so bili zelo poznani v 90-ih s svojimi baladami. Recimo, ne vem, Z Bogom, Cerko domača so pač zelo take domoljubne, lepe pesmi. In smo rekli, kaj, če bi mi nekaj podobnega probali narediti s tem, da pač, ker smo Gorenci, da noter izpostavimo Gorenjsko. In na ta način je prišlo do tega nastanka te pesmi. In ko smo se menili, da gremo v Ameriko, da gremo v Dallas, smo rekli, kaj, če bi mi spotoma še spot tam posneli. In je v bistvu ta pesem, pa še ena druga sta edine dve omogočale glede na tematiko, da lahko snemamo nekaj v Ameriki, da je pač smiselno, da ni nesmiselno. Tako da prva polovica je nastala takrat tam. V Sloveniji se je pa stvar malo zakomplicirala, ker smo v bistvu trikrat snemali eno in isto stvar, pa šele tretjič smo jo uporabili. Ker prvič, ko smo snemali, se je lihlo ravno v tistem momentu, pa pelo oblak čez sonce, zgubiš pravo svetlobo in ne more Gorenjska spadati slabška Amerika. No way, smo pač tiste kadre lahko samo smetidali. Drugo rundo je imel pevc predolge lase, ker smo pač mogli loviti, kaj je bilo takrat v Ameriki. Tako da zdaj na konc prej ene šla pesem ven, smo mogli pa stisen čen snemalni dan. In smo šli zjutraj ob 6 na Krvavec, na -7 in posnemo še zadnje kadre video spota, ampak nam ni žal, ker pač dodajo tisto piko na i. Ste ostali si zdravi? Zaenkrat ja. Dobro. Ni bilo to toliko nazaj, tako da ja, smo zmagali. Sicer pa kakšna je bila ta izkušnja snemanja tudi v Dallasu? Ne? Mislim, da ste se tam srečali tudi z Luko Dončićem, če imam prav informacije. Ja, to je v bistvu, mi smo čisto po enemu naključju oziroma preko Instagrama prišli v kontakt z Lukom. On je pač poslušal tudi Šacija, Zetor, ki ga mi dostkrat izvajamo, je bil njegov hype song v lanski sezoni. In potem smo se odrežili njegove tekme, spoznali del njegovega sveta, za kar smo mu ekstremno hvaležni, ker to je pač res privilegij, da se nam je nekaj tazga zgodil. Ampak mi smo pač ta izlet izkoristili ne samo v tem športnem vidiku, malo smo bili tudi turisti, pa smo spoznavali malo Ameriko. Prve naselbine v bistvu z Teksasa naprej so Američani osvajali praktično celo Ameriko v času osvajanja Divjega zahoda. In
zraven smo bili tudi malo delovni in smo posneli v bistvu kar dva video spota, s tem, da enega ste zdaj že lahko videli, ta drugega pa pripravljamo za izdajo v naslednjem letu. Torej, še kar precej dela vas čaka, pravzaprav glede na to, da se nekako leto končuje, vendarle že skoraj pri koncu, oziroma drvimo k koncu novembra, kmalo bo december, kakšni so vaši načrti in pa tudi želje, ne nazadnje, za naprej? Mi smo letos maja izdali album, naš drugi album in album je v bistvu na nek način tvoj otrok. Se pravi, z njemu ne možeš ga samo izdati in pustiti, ampak se možeš z njemu tudi ukvarjati, se ukvarjati s promocijo pesmi in tako naprej. Tako da mi smo aktualno zdaj, tako lahko rečemo, na neki mini slovenski turneji, kjer prihajamo v večja mesta in predstavljamo pač na naš album. Neki koncertov je že za nami, imamo še zdaj decembra enega, pa potem naslednje leto so planirani mogoče še 3-4 koncerti. Tako da nekako z aprilom zaključujemo s promocijo albuma, potem odigramo neki nastopov čez poletje, proti jeseni pripravljamo en mogoč za nas nenavaden dogodek, ki bo bolj narodno zabavno obbarvan, ampak potem mogoč kdaj v prihodnje kaj. Pol bomo pa videli, kam nas bo glasbena pot nesla naprej. Vse se moraš skozi malo prilagajati, pa opazovati tudi, kaj publika želi od tebe, ker ne nazadnje publika je tisti odločevalec, ki pove, da delaš dobro ali delaš traparije. Dobro. Z moje strani vam želim vse dobro in uspešno tudi v prihodnje leta. Najlepša hvala. Tako, dragi gledalke, cenjeni gledalci, toliko glasbeno obarvanega reporta. V nadaljevanju pa se bomo posvetili miklaževanju, ki ga pripravljajo v humanitarnem društvu oziroma v Lions klubu Maribor Zarja z dobrodelno noto. Zato ostanite z nami. In kot že rečeno, torej nadaljujemo z dobrodelno noto in pa z miklaževanjem, tokrat dobrodelnim, ki ga pripravljajo v Lions klubu Maribor Zarja. Ta se bo odvil 30. novembra. Kaj pravzaprav pripravljajo in za kakšen projekt za že tradicionalni gre, pa nam bosta zaupala več predsednica društva Melita Petelin. No, z njo pa je prišel tudi Speedy, ki bo seveda zabaval najmlajše. No, kaj več o tem bomo spregovorili skozi naš pogovor, prvotno pa se torej nekako opredelimo na miklaževanje, veliko dobrodelno miklaževanje, kot ste ga poimenovali. Vsako leto ga prirejate, tokrat se bo odvil v Pokrajinskem muzeju Maribor in seveda tudi letos dobrodelno noto. Zakaj? Ja, hvala lepa za povabilo. Članice Lions kluba Maribor Zarje smo zelo vesele, da že tradicionalno, tudi letos, tokrat tudi v Mariborskem gradu, prirejamo dobrodelno miklaževanje. Vabljeni vsi otroci, seveda tudi starši, babice, dedki. Vedno je dobrodelna nota in miklaževanje je tisti čas, ki ga namenimo otrokom, ki potrebujejo našo pomoč. Seveda bo tam veliko nastopajočih, ampak o tem majčkeno kasneje, sedaj pa v bistvu odkud ta ideja, ta projekt? Res je, da je tudi že vaša, kako bi rekla, poglavitna naloga, ne? Da na nek način zbirate sredstva, donirate se, trudite, pomagate tudi šibkejšim, ampak vendarle, kaj je tisto, kar vas je pred leti torej napeljalo, da ste začeli z dobrodelnim miklaževanjem? Miklaževanje je začetek lepega decembra, bi rekla, in naša članica Branka je takrat dala pobudo, ki smo jo takoj vse članice prisluhnile. Lani je odlično uspelo, otroci so bili navdušeni, tudi starši, izkupiček je šel za otroke, ki potrebuje našo pomoč. In tako vsako leto. In tako vsako leto, ja. Torej, seveda poskrbite za ta čar prihoda miklavža in seveda tudi parklov, ne? Ne. Drži. Nehaj s parklom zopet. Karamba. Stidi se jih zelo boji, ne? Ne, veš kaj, se lani, tisti lani niti ni bil tako hudi, veš. Ampak eno leto dela Rikverc, takrat pa je mene on zaklenil v stranišče. Za en teden, karamba. Pa se torej, nisi bil dovolj priden, ne? Ja, ki je rekel, da nisem bil priden, pa jaz sem vedno priden, karamba. Pa še ono verigo ima vedno zraven, tisto ropota, tisto mene tako strah, karamba, veš.
Ampak verjamem, da boste nekako tega parkla tudi na nek način pregnali, malo pomirili in pregnali. Veš kak? Bomo za amigos otrokos, bomo skupaj zapeli tako smolani, pa on potem bil pridn, veš? Bomo zapeli tisto zima, zima bela, vrh gore se dela, pa tako je pela, da bo parkla vzela. Pa je potem on se malo potegnil v sebe, karamba. Se spomniš? Seveda. Vidim, da bo res takšno veselo vzdušje. Torej, kaj lahko pričakujemo? Veliko nastopajočih. Uh-huh. Seveda veseli smo, ker je vedno naš Speedy zrave nas, Zari. Karamba. In njegove mini zvezdice. Uh-huh. Seveda pride Miklavš, Park, zadarili, ne? Zadarili. Veš, kakve lepa darila imamo? Uh-huh. Ja, ba je, karamba. Sem že nekaj slišal, karamba, ko ste imeli sestanek. Uh-huh. Ja. Pridejo naši amigos mini zvezde, pa ona Zlata Eva tudi prije letos, ko je Zlati uh-huh. Knof dobila na onem talentost. Seveda, se smo uh-huh. za njo glasovali, ne? Ja. Veliko no. talentov bo torej, pa tudi otroški. Pa še dosti, veš, ko so dosti nagrad dobili naši uh-huh. letos na mednarodnih festivalih. Uh-huh. Pa tudi otroci bodo nastopili, ne, iz otroškega pevskega zbora, osnovne šole Brato Polančičev. Ja, tega smo tudi zelo veseli, uh-huh. vedno nam prisluhnijo. In zelo radi pridejo k nam. Uh-huh. Torej, dobra ura, verjetno na nek način tega rajanja, pač miklavževanja in pa doživetja za otroke, ne, ki bodo tako. Prišli. Potem pa obdaritev. Potem pa obdaritev, seveda, za tiste najbolj pridne, ne? Ja, sem letos bil ful priden, veš. Ja, dobiš tudi darilo, verjetno. Bodo poskrbeli, ja. Bo Miklavš, verjamem, da kaj prinesel. Sicer pa, ja, obetate tudi srečelov, nagradno žrebanje, tudi ta izkupiček potem namenite v dobrodelni namen, ne? Da, ves dobrodelni prispevek, ki ga dajo starši uh-huh. in iz pridobljenega denarja iz prodaje srečk, gre za otroke, ki potrebujejo našo pomoč. Uh-huh. Moja babica bi rekla, vse, kaj se nabere, vse gre amigos otrokos dela dobrodelnost. Tako, žal je vse več, tudi otroki potrebujejo to pomoč in lepo in dobro je, da vsaj nekdo se najde in poskrbi za tiste. V redu, sicer pa glede na to, da smo nekako v koncu leta, da smo že z mislimi nekako usmerjeni k prihodu torej prvega izmed treh dobrih mož, torej Miklavža, pravzaprav me zanima, kaj si vi želite v nadaljevanju in pa seveda s kakšnimi projekti boste še naprej sledili in pomagali drugim, predvsem tudi otrokom. Ja, naš klub Zarja vsako leto prisluhne vsem vlogam, same se tudi odločimo. V preteklem letu smo namenili tudi izkupiček za mladostnika, ki je potreboval dvigalo zaradi lažjega dostopa. Takrat smo trije klubi pristopili in realizirali ta projekt. Prav tako smo v tem letu pomagali tudi domu Podgorcev, tudi z klubom Piramida in v tem letu imamo kar nekaj projektov in vemo, da jim bomo uspešno tudi zaključili. Uh-huh. Kakšni so pa občutki ob tem? Ja, prijetni, no. Vedno rade pomagamo, prisluhnemo tudi same, letos pripravljamo paketke, vsaka da svojo noto v ta darilni paketek, ne, in vem, da bodo otroci veseli. Zagotovo. Sicer pa Speedy, torej ti boš tisti, ki boš poskrbel, ne, za tisti ta veseli del odrnav parklja, ne, program, ja. Zabavni program. Ja, pa poleg tega, da seveda praviš, da si bil priden, da te bo tudi Miklavš obdaril, me pa zanima, ne, kaj pa ostali možje dobri? O, imamo že dosti dilov z Božičekom pa z detkom razum, karamba, za celi veseli december. Tako da bo še veselo. Pa vidim, da si tudi ti tako dobrodelen pa humanitarno usmerjen, kaj ti pa to pomeni? To moja babica reče, da moram, veš, vidiš malo grlo, karamba, mandel, imam malo vnet, veš. Moja babica vedno reče, da moraš biti dober, ker potem se ti dobro počutiš, če si dober. Karamba dela logikos. Zagotovo. Dobro, želim vam seveda čim večji obisk
otrok. Morda še samo za na konec, da ne bomo pozabili, sicer je potrebna vstopnina, pa vendarle se bo ta nekako obrnila v dobrodelni prispevek. A ne? Tako je, ja. Torej za odrasle 10 evrov in pa za otroke 5 evrov. 5 evrov, ja. Še enkrat povemo, kdaj bo to, ker to na koncu, moja babica, ko dela reklame, vedno reče, da moraš na koncu enkrat povedati. No, Spidi, lahko boš... poveš ti. Jaz povedal? Ja, ti povej. V Mariborskem gradu, tam ko je muzej noter tudi, pa v Viteški dvorani, karamba, tam se dobimo mi 30. ob 11. uri, pa ne zamuditi, ker potem lahko že par kli prije, pa grandost, nerodnost, karamba. Tak da. Mi vas čakamo. In verjamem, da tudi veliko otrok bo prišlo. Hvala lepa in vse dobro vam želim. Hvala vam in tudi vse dobro vam. Tako, z najavo miklavževanja, sicer dobrodelnega, smo nekako tudi zakorakali v ta veseli čarobni december in prihod prvega od dobrih mož. Seveda pa bomo sedaj v nadaljevanju izvedeli, kaj v veselem oziroma čarobnem decembru pripravljajo v muzenici. Kaj nas čaka, tako da ostanite z nami. Lepo pozdravljeni smo v Vuzenici, kjer se že pripravljajo na veseli december. Praznično dogajanje bo zagotovo eno tistih, ki bo tako čarobno, kot seveda tudi privabilo veliko ljudi. Kaj pravzaprav se bo podogajalo, pa nam bo povedala direktorica Zavoda za turizem. Lepo pozdravljeni. Torej, veseli december, vsak hip tako rekoč pred vrati. Ja, že trka, pravzaprav že odpiramo vrata, seveda najprej pričenjamo že z okraševanjem kraja, potem pa bomo nadaljevali s številnimi prireditvami, tako kot je pri nas tukaj v Vuzenici v navadi. Seveda, tiste osrednje prireditve so naše praznične tržnice, ki se bodo odvijale letos 3 sobote, se pravi od 14. do 28. decembra, in kjer smo skupaj z lokalnimi društvi, z zavodi pripravili en tak res bogat program. Sicer pa se bo dogajalo tudi drugače, ne? Se pravi z raznimi prireditvami. Se da izpostaviti že zdaj tiste malo večje ali pa malo bolj odmevne? Seveda, torej, tako kot sem že omenila, praznične tržnice, torej začenjamo z predstavitvijo osnovne šole in pa z društvi vuzeniškimi, pa tudi z drugimi zavodi, to bo 14. Potem nadaljujemo z prihodom dobrega moža, Božička, ki bo obdaril otroke in pa 28. zaključujemo z zelo zanimivimi gosti, to so skupina Faušdur, tako da bo ena taka prednovoletna zabava. Seveda pa se bodo med tem tudi druga društva predstavila, posebej tukaj izpostavimo plesno-rekreacijski klub Harmonija, ki bodo predstavili svoj program na decemberski prireditvi in pa seveda naša vaška godba, ki tako kot vsako leto pripravlja en koncert, letos bo njihova gostja Irena Vrčkovnik. Dogajalo bo se veliko torej na tržnični ploščadi. Ja, seveda, skušamo neke osrednje dogodke peljati tam, na prostem, in pa združujemo seveda s prireditvami, ki se bodo dogajali tukaj v kulturno-upravnem centru, tako da pravzaprav smo res pripravili eno tak program, bom rekla, kjer se spet držimo našega načela, da je za vsakogar nekaj, ne tudi za vas. Verjetno pa je tu, bodo pravočasno novice oziroma datumi in ure tudi na spletni strani oziroma na Facebook strani občine Vuzenica zapisani. Ja, torej mi imamo sedaj že celo leto navado, da izdajamo mesečni napovednik dogodkov. Za december je ta več kot poln, tako da predlagam, da si ga vsak obesi na steno pa sproti spremlja, kaj se bo dogajalo. Seveda pa preko vseh drugih medijev bomo tudi obveščali od se pravi tudi vaše televizije, pa potem naša spletna stran družbenih medijev, tako da kdor bo želel, bo zagotovo prišel do informacije. Pa Božiček bo tudi zagotovo pravočasno obveščen, da bo vedel, kam mora priti. Ja, seveda, z njim pa imamo dobre odnose, pa dobre veze, tako da tudi otroci tu v Zenici so sami pridni in se z veseljem vsako leto vrača skupaj z svojim spremstvom in seveda prinese kakšno malenkost za še bolj vesel december. Najlepša hvala. Dragi gledalci, torej pridite v Vuzenico, predvsem domačini skupaj z najmlajšimi, da boste uživali v prazničnem veselem decembru.
Toliko z današnje oddaje Report. Želim vam lep preostanek tega večera, mi pa bomo z vami znova prihodnji torek ob 18. Imejte se lepo in srečno.